Glavna stvar, ki se naučiš pri mladinskem delu, je prav to, da če imaš idejo, jo pač realiziraš. To je narediš korak, ker si mislil, da ga ne možeš, da ga narediš. Jaz sem se definitivno naučila nov svoj projekt. Vozi, se pravi, preko mestnega inkubatorja. Drugače pa handlat vsake spone in pace in usmerjati mladino. Ja. To, da nikoli ne veš, kaj bo, to, da je potrebno ogromno enega organiziranja, eno same discipline, najbolj cenim pa te trenutke, ko se povežemo z ekipo, pač, ko smo res to, ko se štekamo med sabo. Jasno, mladinsko delo da ogromnih dodatnih znanj, ogromno dodatnih izkušenj in lahko rečem, ne, da znanje, ki sem ga pridobil v mladinskem sektorju, lahko pravzaprav bi moja karierna pot bila bistveno drugačna od te današnje, ali pa konec koncev tudi zaradi mojega angažmaja v mladinskih organizacijah je tudi točno ta, kamor me je pot zapeljala do danes. Skozi vodenje različnih organizacij, tako lokalnih kot tudi nacionalnih, pridobiš res ogromno znanj, predvsem takih nekih znotraj formalnega izobraževalnega sistema dobiš izjemno težko. Če konkretiziram naloge oziroma način dela v timih, način pravzaprav razmišljanja v skupinah, v širše dobro in podobno, so zagotovo prispevali k temu, da sem tudi, si upam trditi, na področju, ki ga danes pokrivam, ne tudi lahko uspešen. V desnici je bilo tako, da ko sem prišla na ta prvi ustvari dokumentarec in sem pač izražila željo, da bi tudi sama vodila, so mi sami tule na socialni akademiji povedali, da pač za tako vodenje potrebujem tudi neko izobraževanje za trenerja. Tako da sem se pač takoj prijavila na vse delavnice in izobraževanja, ki so jih imeli na to temo. Poleg teh pač bolj tehničnih znanj sem pridobil tudi kup enih ustvarjalnih znanj, to je recimo pisanje scenarija, montaža in pa samo delo z ljudmi, no. S tem mislim na momente, kot je naprimer moment s snemalcem, ko sva ob koncu snemanja oba dva živčna sicer med snemanjem samo. Ko sva prišla k meni razložiti opremo in vse to, sva si prižgala cigaret in sva si oba dva rekla, se nekaj dobrega pa delamo. Se mi zdi, da če ljudje ne verjamejo v isti projekt, da pa mogoče nima smisla. Naučil sem se timskega dela, naučil sem se vodenja, komuniciranja, javnega nastopanja, tudi ne nazadnje finančnih kompetenc in tak dalje, ki mi danes zelo, zelo prav pridejo pri upravljanju svojega poklica. Ja, pozitivno posigurim to, da se da spoznaš nove ljudi, spoznaš, da ni vsaka tvoja ideja dobra. In pa vidiš, da ni vsak, da ne moreš delati z vsakim. Kar se video produkcije tiče, je super, da lahko probaš opremo, da vidiš, kjer kakšen stil snimajo, recimo, v mojem primeru. Najbolj ležel, najbolj všeč, najbolj živo še je, recimo. Pa tudi videoprodukcijska oprema je kar draga, tako da tudi potem sem lahko, recimo, prišel na akademijo, se še naprej spisoval opreme, da sem lahko že potem živo zase. Včasih je težko pritegniti mladino, da pridejo in da pohengajo. To je velik minus, ampak poskušamo spremljati. Zame je izziv to, da je treba veliko enega organiziranja, ogromno. Pa dočasih ne mogu biti na dveh koncih na obisku času, čeprav bi si želel. Plus pa je, pač meni so plus te trenutke, ko se znam pač res povezati, znači pa dosežem več, kot sam en običajen pogovor.
najbolj mi je pri tem načinu dela všeč neformalna oblika, torej, da se izogibamo nekemu klasičnemu predavanju, kjer profesor, mentor razlaga stvari pred tablo in si učenci zapisujejo, ampak da je precej bolj izkustveno, neformalno, čez različne metode, kjer pač učenci na bolj zanimiv in učinkovitejši način spoznavajo nova znanja. Ljudje, ki želijo delati v mladinskem sektorju, hočejo zaradi tega, ker radi delajo z ljudmi. Hkrati pa mogoče 20% našega dela dejansko delaš z uporabniki. V našem primeru smo dosti majhna organizacija, kar pomeni, da kot mladinski delavec in pišeš razpise in vodiš aktivnosti in poročaš in skrbiš za dokumentacijo vse v enem. Največji del preživim za računalnikom in odgovarjam na maile. No. Torej, mladinsko delo je ena taka pomembna dopolnjevanje družinske vzgoje in tudi formalnega šolskega sistema in mislim, da zelo lepo izenačuje nekak možnosti mladim v družbi. Torej nimajo vsi enake možnosti ali v okviru družine, pa tudi mogoče v okviru šolskega sistema se vsi mladi ne enako znajdejo. Meni se malo tako zdi, da situacija z mladinskim delom je trenutno taka, da mi, ki smo v mladinskem delu, smo tako zelo prepričani, da mladinsko delo je super, mogoče ne znamo dovolj povedati dobro, zakaj je to tako super in nekako stajamo zaprti tle znotraj tega sektorja in potem se vedno čudimo, kako vsi ne vidijo, da mi to tako dobro delamo. Tako da mislim, da povezovanje z drugimi sektorji, tudi ne vem, se naučiti artikulirati in tudi meriti neke učinke mladinskega dela, kar se mi zdi, da mogoče je trenutno izziv, zmeriti učinek mladinskega dela, ki ga ima na družbo in to znati tudi predstaviti. V primeru mladinskega dela smatramo, da je program kakovosten, če so mladi vključeni pač v vse faze aktivnosti. Torej pomeni, da z njimi skupaj načrtujemo, izvajamo in evalviramo programe. Tako da dejansko, če dost dobro delamo, lahko tudi opolnomočimo skupine mladih, ki pol sami ustvarjajo naprej stvari z mentorsko podporo. Kar velik del organizacij se financira iz javnih razpisov, so pa finančno dosti podhranjeni v mladinskem sektorju. Tisto, kar je morda za izpostaviti, pa se samo me že to domeno, je, da je mladinsko delo v Sloveniji postavljeno na nek način kot samostojna veja znotraj različnih sektorjev. Ni zdaj pripeta oziroma odvisna od vsem nekih ostalih resorjev, področje, ampak kot taka se še najbolj dotika recimo področja izobraževanja oziroma tega neformalnega izobraževanja, zato je tudi Urad za mladino umeščen znotraj ministrstva za izobraževanje in je v odnosu do nekaterih ostalih držav nekoliko manj vpet v to socialno mladinsko delo, kot to velja za nekatere druge države. Je pa glavno vodilo, ki ga imamo na področju mladinskega dela v Sloveniji, to, da govorimo oziroma da vzgajamo odgovorne in aktivne državljane. Torej, take državljane, ki usvojijo skozi mladinsko delo, skozi mladinsko organiziranje tiste ključne kompetence, veščine, znanja in pa izkušnje za lažje vključevanje v družbo in da je proces mladinskega dela tukaj v vlogi tistega, ki bo mlademu posamezniku pomagal v prehajanju v odraslo življenje. Tisto, kar je moja zelo velika želja za celoten mladinski sektor v Sloveniji, je pravzaprav ta, da ga je treba čim bolj profesionalizirati. In to na način, da se dejansko določenim organizacijam pripiše neka pomembna vloga, ki jo v mladinskem sektorju ali mladinskem delu opravljajo in jim tudi država na tem področju ne pomaga zagotoviti čim večjo profesionalizacijo. V Ljubljani je tako kot v vsakem drugem mestu izziv s prostori za mlade. Tako da imamo kar nekaj področji v Ljubljani, kjer ni nobene mladinske organizacije in tudi ne nekih prostorov za druženje, ustvarjanje mladih. Zato smo v principu iščemo neke možnosti, kako vse v ta področja Ljubljane vstopati. Velik del mestne občine Ljubljana so tudi nekako ta podeželski del, obrobni del Ljubljane, kjer pa sploh ni nobene infrastrukture. Torej, ja, tisti, ko vodijo mladinsko delo, se tako izboljšuje z leta v leta. Vsak leden pripelje malo izkušnjo, tako se izboljšuje skozi. Kar se pa tiče
teh, ki se čujejo v prostovoljno delo, oziroma mladinsko delo, mora pa razumeti, da še vedno delo, še vedno moraš pokazati nek interes, oziroma se vključiti v delo samo, ne samo se prideti pa dobiti nagrado za prisotnost, ampak početi angažirati se in res. Mislim, da bi moglo definitivno biti mladinsko delo bolj cenjeno in priznano, ker jih da pomembno vlogo v času razvoja mladih ljudi. Če bi mogla še enkrat izbirati, mislim, da bi čisto vse isto naredila v tej poti.